Danes je čas za razvajanje in česa se najbolj veseliš? Najbolj se veselim tega, da sem danes vzela res čas za sebe in da bom končno dobila nove trepalnice. In pa kar pojdiva noter v salon in se prepustiva rokam strokovnjakov. V salonu Luxury B v Celju bo za podaljšane in bolj goste trepalnice poskrbela Brigita Ravnjar. Ja, Brigita, me veseli. Evo, dobrodošla na našem salonu. Greva. Hvala. Teja ima kratke svoje trepalnice, lepe, goste, ampak jih bomo danes podaljšali z volumen tehniko, da bomo imela lepo dvigene, črne in to bomo delali tako, da bomo njene naravne trepalnice zgostili z tehniko dva ali tri trepalnice skupaj v enem šopku na eno njeno naravno trepalnico, da bo je prišle res take lepe, bogate. Medtem, ko je Brigita natančno lepila trepalnico za trepalnico, smo na grajenki Teji pripravili še majhno presenečenje. Terapevtski pes prihaja. V redu. Tada, darilo. Kipa je? Te pa zdaj za domov. Psička Goldi bo tako družbo delala med samim postopkom. Čeprav ima zdaj Teja med 80 in 100 novih svilenih trepalnic, so te videti povsem naravno. A lepotičenje še ni končano, zdaj jo čaka urejanje nohtov. Tako, mi bomo danes delali gel lak. To je lake so naravne nohtke, ki se suši v lučki in zdrži tudi dolgo, ne, tam 2-3 tedne sigurno. A si mi še povedala, kakve so tvoje želje, kako baro bi želela imeti, bomo malo pogledali. Malo bolj živo. Prej svega bi nekaj bolj živahnega, ne? Ja. Ok, potem pa je zdala paletke, pa boš zbrala, pa bomo nekaj lepega naredile. Ok. Zdaj le bomo dali še IBX sistem gor, Repair in IBX takole. To še malo okrepi naravne nohtke, za vse tiste, ki želijo imeti samo naravne nohtke ali permanentno lakiranje, to je odlična stvar. In medtem, ko je Brigita lakirala nohte, je v akcijo stopila vizažistka Martina Plankel-Švab. Evo tako, zdaj smo gotove. So ti všeč nohtki? Ful dober. Super, no, lepo. Zdaj pa je treba dokončati še make-up. Ok, pri tej smo ravno kar zaključili s podlago. Zdaj sem že začela malce zasenčenjem učk. Učke bom robila za črno barvico, da je bojo še bolj izstopila, da bo imela še bolj dramatičen pogled, kar so že takole tako naredile tele trepalnice. V vsem ostalem pa se jo pustite presenetiti. Razlika pred prihodom v salon in po razvajanju je očitna. A še preden se bo Teja lahko pogledala v gledalo, jo bo v roke vzel še spreten frizerski mojster Kristjan Petek. Na delu je bomo eno takšno undone frizuro, temu se reče nenarejeno. Trenutno veliko delamo teh sintetičnih videzov, kot da ni pravi las, kot da je vse skupaj malo plastično in kot da ni vse 100% počesano. Še vedno ženstveno, ampak precej, kot že rečeno, nenarejeno undone. Danes se pogovarjamo precej o tem, o stylingu za modne piste, nikakor ne, o stylingu za vsaki dan in tudi o stylingu za, bom rekel, poroko, ne. Čeprav je Kristjan ustvaril ne vsakdanjo pričesko, je bila na koncu preobrazbe Teja z videzom več kot zadovoljna. Dolgo smo skrivali za ogledalo pred tabo in da se lahko končno pogledali, šta si živčna, ne? Ja, malo. No, takole ti ga kar podam. Wow, ful dober. Ja, učteka. Ful dober. To je tole čupo. Zakaj ne moreš imeti za poroko tole? Jaz bi bo imela. A bi imela? Nove podaljšane trepalnice, urejeni nohti, glamurozen make-up, odštekana pričeska in še darilo naših sponzorjev. Z vsem tem bomo zopet osrečili nekoga izmed vas, zato se le prijavite na nagradno igro, ki je že objavljena na našem Facebook profilu Utrip na TV3.